fakultete, oddelka za biologijo in bom danes govorila o bakterijah. Vidite naslov, moč majhnih. Bakterije so majhne, mikroskopski organizmi in to je tudi naslov. Ampak bolj so majhne, bolj so močne. Bolj so močne, bolj zanimive. Še nekaj besed, a ne uvodnih o bakterijah. Zdaj, bakterije, tako kot vsi organizmi, potrebujejo nek prostor, potrebujejo neka hranila in v ta namen so razvile tekom evolucije številne mehanizme, ki omogočajo, da jih zelo uspešno se prilagajajo na spreminjajoča se okolja. In kot vidite, so bakterije dejansko bile prvi organizmi na Zemlji, ko je preseda njihova zgodovina tja kar 3,5 milijarde let, Zemlja je stara 4,6 milijarde let. In če pogledamo za primerjavo zgodovino človeka oziroma evolucijo človeka, ta sega tja nekako 200 tisoč let, sodobni človek tam nekje se je pojavil približno 50 tisoč leti. Torej, mikroorganizmi, bakterije imajo prav gotovo eno izredno evolucijsko prednost. In če gledamo na evolucijo, se so prav gotovo morali ostali organizmi prilagajati na bakterije, na mikroorganizme tekom njihove evolucije. In, torej, v čem jaz vidim to moč majhnih teh bakterij, nevidnih, mikroskopsko vidnih bakterij? Kot prvo, poznamo mikrobioto. To pomeni, da so izredno tesno povezani z človekom, živalmi, z rastlinami. V teh organizmih prebivajo v določenih ekoloških nišah, so ključni za njihovo zdravje in njihov razvoj. Dalje, bakterije, kot sem že prej rekla, so izredno sposobne hitrega, natančnega zaznavanja svojega okolja in tudi prilagajanja se temu okolju. Še ena pomembna lastnost je kratek generacijski čas. To pomeni, da se zelo hitro delijo, ker samo v parih urah dobimo veliko velike populacije in je tudi evolucija hitrejša. Še ena zelo pomembna lastnost bakterij je sposobnost komunikacije. Bakterije se med sabo pogovarjajo, uporabljajo kemične spojine za medsebojno komunikacijo. Druga lastnost je sposobnost horizontalnih prenosov DNA. DNA se ne prenaša samo od staršev k potomcem, ampak se lahko prenaša tudi med nesorodnimi organizmi. Dalje tvorijo biofilme. So zaščiteni v teh biofilmih pred antibiotiki, pred drugimi protimikrobnimi agensi, pred tokom vode in tako dalje. In še ena zelo pomembna lastnost, sposobni so produkcije bakteriocinov, torej protimikrobnih agensov, ki so lahko bodisi beljakovine ali pa nebeljakovinske protimikrobne agense, to pa so antibiotiki. No, če gremo kar po vrsti in če pogledamo mikrobioto, in se lahko kar zamislimo nad številkami. Človek, kot vidimo, če pogledamo telo, ločimo več mest in specifične mikrobiote, to se pravi mikrobioto nosne votline, to gre za mikrobno populacijo v nosni votlini. Dalje ločimo mikrobioto ustne votline, zopet ali mikrobna populacija v ustni votlini. Ta je izredno pestra in vključuje več kot 1000 različnih bakterijskih vrst. Dalje mikrobiota kože, mikrobiota prebavnega trakta, ki je zopet izredno številčna, tako kar se tiče vrst, kot same količine. Več kot 1000 različnih vrst najdemo v prebavnem traktu človeka. In še zadnji del je pa urogenitalni trakt. No in če sedaj mi pogledamo število celic človeka, vidimo da in primerjamo število mikrobnih celic na in v človeku, gre za dejansko 10-krat več mikrobnih celic kot na lastnih celic.
In nekateri govorijo o konglomeratu ali o superorganizmu človeka in drugih vrst. Nekateri še celo nekoliko bolj radikalno omenjajo, da smo mi morda samo neka embalaža za mikroorganizme. Bi pa pri tem poudarila, da je ta mikrobiota, da so to niso škodljive bakterije, samo nekaj je takih potencialno škodljivih, so izredno pomembne za zdravje ljudi, izredno pomembne so pri prebavi, ker tvorijo encime, pomembne so bakterije za tvorbo določenih vitaminov, pomembne so razvoj imunskega sistema in za razvoj možganov. No, naslednja pomembna lastnost je zelo učinkovito zaznavanje okolja. Bakterije, kot vidite, so tate mečkene celice, ki so pravzaprav zelo občutljive. Poudarila pa bi, da vsaka celica predstavlja en organizem. In ker so tako drobne, mejhne se morajo izredno hitro prilagajati spremembe v okolju. V ta namen so tekom evolucije razvile dvokomponentne sisteme. Dvokomponentne zato, ker so sestavljene iz dveh delov. Ena je beljakovina, ki deluje kot senzor, zaznava signale, druga je pa tako zvani regulator, ki pa se odziva na te signale in omogoča prilagajanje. No in te dvokomponentni sistemi so nameščeni v ovojih bakterij, vsaj te so v teh ovojih. In določene vrste imajo kar 50 različnih dvokomponentnih sistemov, ki omogočajo zaznavanje različnih signalov in specifične odzive na te signale. Zdaj, če pogledamo, kako dejansko izgledajo takšni sistemi, če je to ovoj, zunanja membrana, imamo tu senzor in pogledajte, to je tudi en takšen senzor, da si lažje predstavljate, senzor, ki recimo zaznava toploto, ki zaznava osebo, ki se premika. Tu je pa potem signal je torej prenešen senzorja na nek regulator, tako kot tu, a ne v recimo teh varnostnih sistemih, ki jih imamo. Senzor nekaj zazna in potem je recimo ta roka, a ne oseba pritisne na gumb, bodi si se že prej sprožil nek alarm, to zahteva nek varnostni odziv. In to se dogaja v bakterijah. Nek varnostni odziv, ki omogoči, da preživijo, da se prilagodijo in preživijo. No, vidimo tudi tu, na tej sliki receptorje na bakterijski površini, ki omogočajo to zaznavanje in prilagajanje. Še ena zelo pomembna lastnost, sem jo nakratko omenila, je bakterijska delitev. Dejansko je zelo dolgočasna, mogoče ne v primerjavi z drugimi, ni spolna. Bakterije preprosto rastejo, poveča se masa, masa se podvoji, celica se more podaljšati in potem sledi celična delitev. Torej masa se poveča, celica se podaljša. In potem sledi delitev. No če pri človeku recimo traja ena generacija, 30 let recimo danes imajo mladi potomce tam nekje v povprečju pri 30 letih, to pri bakterijah traja v najugodnejših pogojih, če je hranil dovolj, lahko v 30 minutah. V teh naravnih okoljih, kjer je hranil manj, pa gre lahko recimo za 24 ur. Nekoliko je odvisno od vrste. Ampak vendarle, to nam pove, da bakterije lahko dosežejo ogromne populacije, zelo hitro in če pride do neke spremembe v genetskem zapisu in da je ta koristen, je potem lahko tudi evolucija bistveno hitrejša. So tiste prilagoditve trajne, in kot se ne pa bistveno hitrejše kot pri višjih organizmih. Horizontalni prenosi DNA, kot se ne pa ne gre za prenosi staršev na potomce,
ampak za prenos med nesorodnimi organizmi. DNA, veste kaj je, to je genetski zapis, to so geni. In bakterije uporabljajo tri mehanizme za ta namen. Eden poteka med, neposredno med dvema celicama, to je konjugacija, drugi poteka preko virusov, to je transdukcija, ko bakterijski virus prenaša gene iz ene celice v drugo, in tretji je transformacija, ko se z ene bakterijske celice sprosti, genetski zapis, ko ta propade, druga jo pa lahko prejme. In zdaj, če so te informacije, ne, ki se tako prenašajo, koristne, se ohranijo. In to omogoča, da se bakterije spreminjajo in je zopet pomembno pri evoluciji bakterij in to tudi pospeši evolucijo. Danes, zaradi pogoste uporabe antibiotikov, se s temi mehanizmi širijo determinante rezistence proti antibiotikom izredno hitro. Še ena izredno pomembna lastnost, kar se tiče teh majhnih organizmov, je sposobnost pogovora oziroma komunikacije. Nekateri se verjetno težko predstavljate, da se bakterije pogovarjajo, kot jezik uporabljajo kemične spojine. In vidite že na tej sliki, ja, se te bakterije lahko komunicirajo. To pomeni, da moramo na bakterije dejansko gledati kot na populacije, ne na posamezno celico, na en organizem, ampak bakterije so del populacij. In populacije delujejo usklajeno, ravno zaradi te komunikacije. Vemo, pri vseh organizmih, tudi pri človeku, je komunikacija še kako pomembna, ne, da se dogovorimo, da se uskladimo, da upravimo neko nalogo dobro. No in ta schema lepo kaže, kako pri majhnem številu bakterijskih celic signalna molekula je označena za rdečo, je teh signalnih molekul malo. Če je bakterijskih celic veliko, je posledično tudi teh signalnih molekul, ki omogočajo komunikacijo, pogovor, veliko. In ko dosežejo nek prag oziroma ga presežejo, to potem vpliva, rečemo, na izražanje genov oziroma aktivira ali ugasne gene, pride do tvorbe določenih beljakovin, ki omogočajo neko spremembo v vedenju bakterij, neki prilagoditvi na dano situacijo. In katere situacije so to, kaj to za seboj potegne, tu so taki najbolj učitni primeri. Danes je znano, da vse bakterijske vrste uporabljajo komunikacijo, medcelično komunikacijo. Še to bi povedala, tam komunikacija lahko poteka znotraj ene vrste, poteka pa tudi med različnimi vrstami, torej govorijo tudi nekakšne strato, še imamo s pomočjo teh kemičnih spojil. No in zakaj vse bakterije uporabljajo to medcelično komunikacijo? Zelo, zelo pomembni primeri so pri bakterijah, ki povzročajo bolezni. To so lahko bakterije, ki povzročajo bolezni rastlin, živali, človeka. Na vaši desni vidimo tak primer, vrste rodu Pseudomonas. Vidimo bolezen na listu poškodbe. Spodaj pa vidimo okužbe v dihalih in sicer bolniku s cistično fibrozo. Gre za to, da bakterije počakajo, da dosežejo veliko število in šele ko njihovo število naraste, ker je tudi te kemične spojine tega jezika več, se sproži produkcija toksinov, ki v gostitelju, bodi si rastlini ali živali, človeku, naredi neko škodo. Zaradi te škode bakterija pridobiva hranila in je sposobna rasti in razmnoževati se v tej ekološki niši. Ukolikor bi bakterije pričele s produkcijo teh toksinov prezgodaj, bi bila produkcija premajhna. S tem, ko počakajo,
proizvedejo dovolj toksinov, da lahko dejansko pride do nekega učinka, da pridobijo hranila in da pridobijo prostor. Poleg tega pa se tudi v tistem času, ko še čakajo, ko še število bakterij ni dovolj veliko, se izogibajo imunskemu odzivu gostitelja. Ker namreč gostiteljev imunski odziv, se pravi človeški imunski odziv, prepozna te toksine kot antigene in proizvaja protitelesa, ki so specifična in preprečijo lahko samo potek te okužbe. No tu pa vidimo pravzaprav eden prvih primerov odkritih medcelične komunikacije in učinka, to je pa ta kemoluminescenca. Gre za ligan iz Havajev, biva v plitvih vodah na Havajih in tu vidimo en tak svetlobni organček ali vrečka, v tej vrečki se nahajajo bakterije in šele ko dosežejo veliko število, oddajajo svetlobo. Kakšen je razlog za to? Glavonožec sicer prebiva, torej kot se rekla, v nizkih vodah, čez dan spi v mivki, po noči pa seveda mora dobiti hrano. In ob jasnih nočeh, zaradi recimo lune ali zvezd, ko pada svetlobo, svetloba pada oziroma se ustvari senca, a ne, pod lignem, pod glavonožcem. In to senco lahko predatorji, torej plenilci, zaznajo. S tem, ko bakterije oddajajo to svetlobo, je ta ligan skrit pred plenilcem. Torej gre za taka medsebojna korist. Bakterije pa imajo korist, ker imajo tukaj eno takšno varno okolje, ki je bogato s hranili in se v tem okolju tudi lepo podvajajo. To so taki ljudi primeri. Omenila sem tudi sposobnost tvorbe biofilmov. Ta sposobnost je izredno pomembna in kaže se, da verjetno vse bakterije tvorijo biofilme, vežejo se na trdne površine v glavnem, kot posamezne celice, potem se vežejo še ena na drugo in s časom nam prično izločati sluz, takšne polisaharide, sladkorje, tvorijo te trodimenzionalne strukture in kar je pomembno, v teh biofilmih so zaščitene pred bodi si nekimi fizikalnimi agensi, ali pa tudi pred kemičnimi agensi, tudi pred antibiotiki in takšni biofilmi predstavljajo tudi velik problem v zdravstvu, naprimer pri umetnih vsadkih, zato ker so, kot se rekla, take bakterije odporne proti antibiotikom. Sicer pa jih najdemo, biofilmi se tvorijo tudi na vodnih površinah, ne samo na trdnih, ampak tudi na vodnih, so pa, kot se rekla, izredno. In to je prav gotovo ena pomembnih lastnosti bakterije. No in sedaj, če pogledamo ta orožja, sprva sem mislila govoriti samo o orožjih bakterij, ampak ker se mi zdijo tudi ostale lastnosti izredno zanimive, sem jih omenila. Zdaj, ta orožja so pomembna pri obrambi neke ekološke niše, torej da se lahko ohranijo v nekem prostoru, kjer bivajo, kjer se razmnožujejo. Lahko se pa pomembne tudi, ko udirajo, ko prehajajo v neko novo okolje. In v ta namen bakterije uporabljajo dve vrsti orožij. To so na eni strani tako imenovani bakteriocini, na drugi pa antibiotiki. Zdaj tu bi morala poudariti, da antibiotike ne proizvajajo samo bakterije, ampak tudi glive. Ampak vendar kar nekaj zelo pomembnih antibiotikov producirajo bakterije, tudi takih klinično pomembnih. Zdaj, v čem se ločita te dve veliki skupini, rečemo, protimikrobnih agensov? Bakteriocini so proteini, beljakovine.
torej so večje molekule in na tej schemi tu vidite, to je bakterijska celica, to so bakterijcini, ki se vežejo, antibiotiki so pa takšnih strukture še drugačni in so manjši. Protibakterijsko delovanje lahko opazujemo tudi na ploščah, kot vidite tu, torej bakterije nanesemo na tako ploščo agarja. Nanesemo potem disk, bodi si z antibiotikom ali pa s bakterijocinom. In vidimo, da okoli tega diska bakterije ne rastejo, ne? Ker jih ta neči preprečijo njihovo rast. Na ta način zaznamo tako to protibakterijsko, protimikrobno delovanje in antibiotikov in bakterijocinov. Zdaj, kako delujejo ta orožja? Bakterijocini pravzaprav delujejo v treh korakih. Zdaj, če se spomnite, so to velike molekule, so beljakovine, ki ne morejo kar prosto vstopiti v bakterijsko celico, torej delujejo na druge bakterije. In v ta namen se morajo vezati na tako zvane receptorje, ki so na površini bakterij. Na to sledi prenos v bakterijsko celico in v tretjem koraku delovanje na neko tarčo. Katere pa so tarče te bakterijocinov? Prva so ovoji in sicer celična membrana. Zdaj tu vidite en tak prerez bakterijske celice, vidite, da ima kompleksen ovoj, lahko tudi kapsulo, steno, membrano. No in velika večina oziroma veliko število teh naravnih bakterijocinov deluje prav na celično membrano, ustvarja nekakšne luknjice v membrani in posledično bakterije počijo, enostavno počijo in propadajo. Dalje, drugi veliki razred teh bakterijocinov delujejo na nukleinske kisline, to je bodi si DNA ali RNA, DNA je ta genetski zapis. In pa tretja skupina, ta je manjša, pa deluje na sintezo celične stene. Če pa pogledamo antibiotike, ki jih danes uporabljamo za zdravljenje bakterijskih okužb, pa kot sem rekla, so te manjši, ni potrebna vezava na receptorje, da lahko vstopijo v bakterijo, ampak prehajajo prosto preko ovoja v bakterijsko celico. Tukaj je pa zdaj ta ovoj nekoliko podrobnejše. Podrobne je prikazan, da te antibiotiki prihajajo preko teh ovojev prosto v bakterijske celice. Tu je prikazanih nekaj antibiotikov, nekaj pomembnih, klinično pomembnih antibiotikov. Ampicilin sicer proizvaja gline. Kako pa antibiotiki delujejo? Idealno je seveda, da delujejo samo na bakterijo, da ne delujejo na gostitelja, ker sicer takšni antibiotiki imajo stranske učinke. In tarče antibiotikov so različne, odvisno od vrste antibiotika. Tarča je lahko sinteza bakterijske stene, to je ena od idealnih tarč, zato ker eukaryonske celice, se pravi naše celice, nimajo stene, torej deluje specifično na eno bakterijski sestavni del. Dalje lahko delujejo na sintezo beljakovin v bakterijski celici in posledično bakterija propade. Na različne načine ne deluje na to sintezo, se ne bom spuščala v podrobnosti. Lahko delujejo druge skupine na sintezo
DNA, se pravi na sintezo tetnega zapisa, ta se mora podvajati, ko se celice delijo. Lahko deluje na sintezo folne kisline, ki je tudi pomembna pri dejansko sintezi genoma genskega zapisa ali pa na membrano. No, tukaj na tej schemi se lahko vidi antibiotik, naprimer ampicilin, ki deluje na sintezo celične stene in tukaj skratka stena je poškodovana oziroma je celoti formirana, ostane takšna stara oblast, brez stene in s časom se bodo počne in propadne takšne naprejne celice. Zdaj, odkritje antibiotikov je bilo prav gotovo eden od večjih mejnikov v zdravstvu. Posledica so bile ogromne za človeštvo, podaljšala se izredno življenjska doba, preživetje otrok v rani mladosti. Vendar pa že kmalu po začetku uporabe prvih antibiotikov se je pokazalo, da se poraja tudi odpornost proti antibiotikom. No in danes, zaradi široke uporabe antibiotikov, je odpornost proti antibiotikom eden največjih zdravstvenih težav oziroma problemov javnega zdravstva. Mehanizmi, ki pa so pri tem uporabljeni, bakterije torej uporabljajo različne mehanizme odpornosti, je bodi si, da je spremenjen recimo dostop, da ne more, da težko vstopa antibiotik v bakterijo. Bakterije lahko tudi iznašajo antibiotike, imajo črpalke, ki iznašajo antibiotike in posledično se ta ne kopiči do dovolj visokih koncentracij, da bi lahko učinkoval. Dalje, bakterije lahko producirajo encime, ki spremenijo antibiotik, zato da ni več aktiven. In nazadnje lahko tudi spremenijo tisto tarčo, na katerega bi antibiotik lahko deloval. Skratka, teh mehanizmov je veliko in bakterije so izredno spretne in izredno hitro se pojavijo te rezistence. Ko se prične uporaba nekega novega antibiotika, v kratkem se že pojavijo seli, ki so odporni. In to se bo vedno dogajalo. Lahko pričakujemo vsako novost, vsakim novim antibiotikom, da se bo zaradi vseh tistih lastnosti, ki sem jih prej naštela, pojavljajo tudi te odporne seli. Z antibiotiki pa dejansko selekcioniramo za odporne bakterije. Ko dodamo antibiotik, preživijo tiste, ki so odporne in se lahko podvajajo in širijo. No, ker seveda antibiotiki predstavljajo, oziroma rezistence, odpornost proti antibiotikom, predstavlja velik problem, zdravstveni problem v svetovnem merilu, pa se seveda išče nove poti, tako terapije kot preventive pred bakterijskimi okužbami. Jaz bi tu samo omenila, govorila bom na kratko nekaj o probiotikih, vendar bi vseeno poudarila, da bo nedvomno potrebno iskanje novih antibiotikov ali pa tudi izboljševanja že obstoječih antibiotikov. Ampak poleg tega pa seveda lahko moramo iskati še neke alternativne pristope. Prav gotovo je pa zelo pomembna tudi uporaba antibiotikov. Uporabljati jih bomo morali samo res takrat, ko so lahko učinkoviti. Ne zavedamo se še, kako dragocene spojine so dejansko antibiotiki, ki jih imamo danes in jih moramo čuvati. No, če pogledamo sedaj probiotike, kaj so sploh probiotiki? To so živi mikroorganizmi, ki, če jih zaužijemo v dovolj v zadostnih količinah, koristijo zdravju. In če gledamo zgodovinsko, prvi opisi probiotikov izhajajo že iz začetka prejšnjega stoletja, ko so, tam leta 1907 je nič neko poročal o povezavi med uživanjem mlečno-kislinskih bakterij iz jogurta in z
daljšo življenjsko dobo. To je zaznalo oziroma ugotavljalo v Bolgariji in v sosednjih deželah. V približno istem času je še en raziskovalec Tisir v prebavnem traktu zdravih dojenčkov dokazal bakterijo Bifidus. Ti dojenčki so bili dojeni. Na drugi strani pa je raziskava nedojenih malčkov s prebavnimi motnami zrisko pokazala, da v blatu nimajo teh bakterij in je to nakazovalo, a ne, da deluje v nekem zaščitnem smislu oziroma neka zaščita. No in danes se kot probiotike uporablja zlasti bakterije iz rodov Lactobacillus in Bifidobacterium in tisti, ki mogoče malo sledite te probiotike oziroma oglaševanje probiotikov, pogosto ne omenjajo, bodi se v teh napitkih mlečnih, a ne Bifidobacterium ter Lactobacillus. Ena izjema pa je probiotik Nissl 1917, to je pa mutaflor. Tu gre pa za bakterijo Escherichia coli in gre za bakterijo, ki jo je izoliral Alfred Nissl dejansko leta 1917 v času prve svetovne vojne. Ugotovil je, da eden od vojakov ni trpel za teh prebavnimi motnami, ne, ki so bile tako značilne in lahko tudi izredno resne med vojaki, no, in je iz njegovega blata izoliral to bakterijo in dejansko ima te probiotične učinke oziroma to zaščitno, te zaščitne lastnosti in se danes prodaja kot mutaflor. Zdaj, če pogledamo nekatere lastnosti, pomembne lastnosti probiotičnih sevov, zato, da se nek bakterijski sev, ne govorimo o bakterijskih sevih, da se jih uporablja kot probiotik, ti morajo seveda biti natančno definirani. Moramo vedeti, za katero vrsto gre. Dalje morajo biti sposobni preživeti prehod preko prebavnega trakta. Namreč tekom tega prehoda se bakterije spopadajo z neugodnimi pogoji oziroma z nekaterimi ekstremnimi pogoji, zato ker te predstavljajo zaščito človeka pred patogenimi bakterijami. In sicer so to nizek pH, v želodcu je izredno nizek pH, tam pH 2 in je to zaščita, ne, pred patogenimi bakterijami, dalje žolč, encimi prebave, a ne, bi tudi lahko poškodovali. Dalje se morajo biti sposobni vezati na sluznico, da se tam tudi ohranijo in morajo ohraniti tudi svojo metabolno aktivnost, ko so v prebavnem traktu. Še ena zelo pomembna lastnost je seveda, da ne smejo povzročati okužb, ne sme oseba, ne sme zboleti zaradi uživanja probiotika. In, kar je danes pomembno, ne sme imeti genov oziroma zapisov, ki posredujejo odpornost proti antibiotikom. Ali pa so vsaj te prenosljivi, da bi se lahko naprej prenašali. Torej, kar nekaj lastnosti je pomembnih. Zdaj, kako probiotiki delujejo? Zakaj so koristni? Danes menimo, da so koristni iz treh razlogov. In sicer, kot prvo, preprečijo naselitev patogenih bakterij, torej rečemo kolonizacijo, torej naselitev in podvajanje patogenih bakterij. Zato, ker so te probiotične bakterije se vežejo na sluznice prebavnega trakta in tekmujejo s patogenimi, v bistvu zasedejo prostor. Se te patogeni, te škodljive bakterije ne morejo vezati na celice povrhnice prebavnega trakta. Dalje pa tudi inhibirajo te škodljive bakterije tako, da proizvajajo določene protimikrobne spojine, to so lahko organske kisline, lahko je vodikov peroksid, ali pa bakteriocine, o katerih sem prej govorila, tista orožja. In dejansko ob raziskavah teh probiotičnih sevov danes pogledajo celotne genetske zapise,
ugotavljajo, da ti imajo potis in da sintetizirajo, proizvajajo bakteriocine, ki uničijo druge, tudi te škodljive bakterije. Druga pomembna lastnost probiotikov je, da vplivajo na celice povrhnjice prebavnega trakta. Torej, prebavni trakt je obdan s povrhnjico in ta povrhnjica je potem prekrita še sluzjo in to predstavlja zaščito, predstavlja neko prepreko, preprečuje, da bi bakterije, ki jih vidite tu, a ne, te palčke, to so bakterije, to je lumen, v srednji del prebavnega trakta, a ne, to je povrhnjica prebavnega trakta, kjer se vrši prebava. No in probiotiki izgleda krepijo to črevesno sluznico, bolj intenzivno proizvaja sluz, več je te sluzi, večja je, močnejša je ta prepreka in zgleda, da producirajo tudi več obrambnih molekul. Torej, to je pomembna zaščita pred okužbami. No in še tretji pomemben mehanizem zaščite tega ugodnega delovanja, pozitivnega delovanja je pa vpliv na imunski sistem. In danes je znano, da interakcije teh probiotikov, torej teh bakterija, ki delujejo kot probiotike, s povrhnico, s celično povrhnico, črevesno povrhnico, spremeni imunski odziv, ga spodbudi, spodbudi k izločanju dejavnikov, torej komponent sestavnih delov imunskega sistema, kar vse deluje ugodno in recimo prepreči okužbe s škodljivimi bakterijami. Imamo schemo prebavnega trakta, nekoliko bolj podrobno. Če ravno zaučujemo, želodec, izredno mizer pH, debelo čelo, tam počelo nam tu sol, so res te količine bakterij. Lahko norme, seveda pa tu lahko prihajajo do hudih črevesnih okužb in te probiotiki igrajo pri preprečevanju, pri preventivi in pri zdravljenju. Tu vidimo, jaz se ne bomo ne spuščala v detalje. Ogromno se dela na teh interakcijah med probiotiki in imunskim odzivom, vidimo kako so kompleksne probiotiki, torej te bakterije, ne, ki ugodno delujejo, sprožijo cel niz dogodkov, ki v končni fazi spodbudijo imunski odziv, spodbudijo ustrezen odgovor v smislu zaščite. Torej, probiotike se uporabljajo več namenov, priprečimo bolezni prebavil, ugotavljajo, da se zmanjša raven holesterola, zmanjša pojavnost diareje, okužb sečil, spodbujajo imunski odziv, alergije, obvladovanje okužb, deluje kot antibiotiki, zavirajo nastanek tumorjev, ščitijo pred rakastimi obolenji, zmanjšajo prenosnost okužb nožnice. Vse to je dokazano, zdaj niso pa v vseh primerih teh molekularnih mehanizmov, vsa ta odzadja še razjasnjena, vse pa res ogromno dela v tem področju. No, še nekaj bi sedaj čisto na koncu o antibiotikih. Zdaj, pa omenila sem ta pojav sevov, ki so odporni, zato ker antibiotike uporabljamo neustrezno, prepogosto jih predpisujemo. Predpisujejo se tudi za virusne okužbe, recimo za Ameriko so ocene, da približno 50% receptov za antibiotike je neustreznih, nepotrebnih, morda je pri nas ta situacija tudi približno taka, prav gotovo preveč. Antibiotike se daje ponekod tudi krmi za živali, zdravi so živali, skratka v okolju so ogromne koncentracije danes antibiotikov, ki vse
izvaja in to izvaja nek selektivni pritisk za selekcijo za te odporne bakterije. Ampak pri vsem tem pa se postavlja vprašanje, kakšna je dejanska vloga antibiotikov v naravnem okolju. Rekla sem, da bakterije proizvajajo antibiotike. In se vprašamo, a so te antibiotiki res vedno uporabljeni za uničenje nekega tekmeca. Zato, ker koncentracije, ki jih mi uporabljamo pri zdravljenih okužb, so izredno visoke. Tako visokih koncentracij v naravnem okolju, tam, kjer bakterije res proizvajajo antibiotike, verjetno ne dosežejo. Samo čisto v neposredni bližini. Sicer pa so te koncentracije bistveno manjše. Zato se postavlja vprašanje, ali nimajo antibiotiki v naravnem okolju neko drugo vlogo. In raziskave so pokazale, da antibiotiki lahko tudi delujejo v smislu komunikacije med bakterijami, nekateri dejansko so uporabljeni za zaznavanje bakterijske populacije, torej gre za tisto pogovor. Še pomembni vidik pa je, da te manjše koncentracije antibiotikov, ki ne uničijo bakterije, pa vendarle v bakteriji sprožijo nek odziv. In ta odziv za človeka ni vedno ugoden. Kakšni so ti odzivi? Lahko sprožijo porajanje mutacij, torej sprememb v genetskih zapisih, vključno z pojavom odpornosti proti antibiotikom. Dalje lahko sprožijo sisteme prilagajanja, pomeni na primer povečanje ovoja, ki ščiti bakterijo, dalje stimulirajo nekateri tudi tvorbo biofilma, tega le biofilma, zaradi katerega so bakterije manj odporne. In te majhne koncentracije, ko bakterije še ne propadajo, lahko sprožijo tudi tiste horizontalne prenose DNA, o katerih sem govorila, s katerimi se lahko tudi prenašajo geni za odpornost proti antibiotikom ali pa geni, na primer, za kakšne toksine, ki bakterije proizvajajo. No, in s tem bi poudarila, da tudi te majhne koncentracije, recimo v bolniku ali pa v okolju, imajo lahko resne posledice. In s tem bi zaključila. Kakšno vprašanje mogoče? Resne študije so pokazale pozitiven učinek probiotikov. To ne bomo. Resne študije, objavljene v vrhunskih revijah, v svetovnem merilu, kažejo pozitiven učinek probiotikov. Ravno te študije, če so pravilno narejene. Ja, to narejene iz skupin, ki niso povezane z industrijo, tako da te učinki so. Je pa res, da v primeru kakšnih hujših bolezni probiotik ni dovolj. To je neka podpora, neka preventiva in neka podpora. Se tudi skuša v smislu terapije, ampak zaenkrat brez teh klasičnih antibiotikov ne bo šlo. Se pravi, te, ki delujejo v smislu uničenja bakterij, tisti, ki povzročajo neko okužbo. Lahko pa probiotiki držijo recimo te težave s črevesjem ali pa v briskah, da se nadomesti tisto normalno mikrobno floro, mikrobioto. Tukaj pa prav gotovo igrajo na pomembno vlogo. Ja, dve vprašanje, sicer ne zelo povezan, eno čisto začetka. Ko ste govorili pač o mikrobioti, ne, kako vpliva tudi na razvoj raznih sistemov pri človeku, ne? In s tem tako na hitro nekaj možgane, to bi bilo novo. Ja, vse, kakšne podobnosti ne bi vedela povedati,
na, so to tako dosti novi izsledki, da tudi na razvoj možganov. Nista to še tako podrobno, ugotavljajo neke anomalije, ali ne, če je ta mikrobiota čisto porušena. Recimo ugotavlja se, če so otroci zdravljeni z antibiotiki, ko in antibiotik seveda ne deluje samo na patogena, na bakterije, ki povzročajo okužbo, ampak deluje tudi na to mikrobioto, jo lahko uniči. In tu se potem kažejo, recimo pri takih majhnih otrokih se pokažejo potem lahko neke spremembe, neke nove. In tudi kar se imunskega odziva tiče, oziroma razvoja imunskega sistema. Kar je pomembno pri antibiotikih je še to, da v bistvu zdravljenje, kot sem rekla, zdravljenje z antibiotiki prizadane to mikrobioto in danes ugotavljajo, da so te posledice lahko dolgotrajnejše, kot so sprva menili, da traja kar dolgo, da se ta mikrobiota nazaj vzpostavi. Drugo vprašanje je bilo ravno o obnavljanju mikrobiota v črevesju. Ne? Ja. Če recimo to delamo s probiotiki, ne, to vnašamo recimo eno vrsto ali pa dve vrsti bakterij ponavad, v človeškem črevesju ne bi jih poživel, koliko ste prej rekel, nekih tisoč ja, vrst. Ja, preko tisoč. Zdaj določene skupine prevladujejo. Ne? In ja, to je absolutno res. Mi nadomestimo samo nekatere s temi probiotiki, bi pa to omenila, da v tistih težkih, skrajnih primerih, recimo, ko pride do popolnega porušenja in majhen otrok trpi za hudo črevesno okužbo, katero ni možno pozdraviti, recimo, zopet z antibiotičnim zdravljenjem, se sedaj lotevajo tekalne transplantacije. Je, to sem brala, da tem je. In s tem nadomestijo potem dejansko tisto celotno sestavo, ne, da pa vsaj poskusijo nadomestitev. Tam vidijo velike uspehe. Na kakšen? Ko nič drugega ne pomaga, je ta tekalna transplantacija, ne, dejansko naročila velike uspehe. Sicer sem o tem brala pri odraslih bolnikih, no, tudi v nekaterih primerih. Ja, tudi pri otrokih. To se je tudi pri nas kaj že preizkušalo? To pa mislim, da ne. Mislim, da zaenkrat je to bilo v tujini, mislim, da si Pa gre to za operativen poseg ali je tu nos drugačen? Ne, nos, tece samo. Kako? Blata, ne? Blata, ne? Aha. Iz blata, to so bakterije iz blata. Ker je v bistvu namešanca vseh bakterij. Blato je pravzaprav polovica blata iz bakterij. Ja, ja, ampak pri tem, ki morajo vnos narediti, kako, mislim, naredijo to tako, da poješ ja, kulture, ja, ki jih tam dobijo? Ja, tako zaužiti mora, ne. V bistvu kot probiotik. Ja, sem ja. Samo, da je res pestro, ne, da ni tudi samo par vrst, ampak da je celotna ta mikrobiota. Dejstvo je, da vseh vrst niti ne poznamo, jih ne moramo vzgojiti. Niti ne vemo čisto točno, koliko jih je, niti jih ne moramo vzgojiti. Zato da te probiotiki še ni, da se ga tega ne vredo tudi pregledovati. Ampak s tem, ko pa naredimo to fekalno transplantacijo, pa... Še eno pod vprašanje ja. Tukaj. Ne vem, če je to niti za to tudi znano, ampak tako, a imamo vsi vse te vrste samo v različnih razmerjih, ali se dejansko razlikujemo tudi po tem, kakšen nabor tudi po naboru se razlikujemo. Po številu in po naboru, odvisno je tudi od prehrane, odvisno je od bolezni, ja, je pa zelo specifično. In ogromno se dela na tem danes, na tem mikrobioti. Od tega je pa je osebnost odvisna. Ja, nas je tega bolj. Osebnost je tega. Meni pa zanima, če lahko vprašam, zdaj dodamo antibiotike. Ne? Antibiotiki invazivno delajo na bakterije, ampak kaj pa če bi se, mislim, se jih tudi strada mogoče? Prej ste omenili, da bakterije, ki imajo dosti hrane, po pol ure recimo že imajo naslednjo generacijo, tiste v naravnem okolju po enem dnevu. Zdaj, če ima en človek eno okužbo, a se ga da mogoče, se da tiste bakterije stradati, zato da se podaljša ta njihov čas, pa hkrati uničuje z antibiotiki? Mislim, da to ni prav uspešno.
zato ker mislim, da bi pacijent prej, a ne, podlegel temu. Je pa dobro, dveh, treh dneh še ne podležeš verjetno temu, ja, če se strada. Dejstvo je, da je telo človeka pravzaprav za bakterije in relativno bogato okolje skrbi. Že tudi recimo, ko delujejo toksini na recimo celice, ne, se s tem sproščajo hranila. Tako da, če oseba se ne hranimo, ne hranimo, je še vedno druge hrane dovolj za bakterije. Ne, kaj pa recimo zdravila, s katerimi bi konkretno na bakterije inhibirali to, da lahko sprejema hrano noter? Ja. Spet bi tudi še druge celice zdravo natrpile, verjetno. Bi morali biti neki specifični, za bakterije specifični mehanizmi, zdaj kako bakterije sprejemajo hranila določena zopet preko receptorjev, ne, prihajajo v bakterijsko celico, ampak mislim, da izstradanje, da ni poleg tega bakterije, se lahko tudi prijedejo v nekakšno dormantno stanje. Se pravi, lahko ždijo zelo dolgo. Tudi tiste vrste, ki ne tvorijo spore, lahko preživijo tudi daljša obdobja, ko niso metabolno aktivne. Se pravi, ko se ne prebajajo, ko ne potrebujejo hranil. To lahko traja tedne, bakterija lahko zdrži brez hrane, brez nekega aktivnega metabolizma dolgo. Ja, ampak takrat se ne podvaja, a ne? To je res, podvaja se ne, ampak čim bodo hranila, se bo pa začela podvajati. Ne. In kot sem rekla, hranila lahko pridobiva, ker so celice gostitelja vir hranila. In še marsikaj, kar je na celice hodila. Tako da ja, so premetene. Jaz bi nekaj vprašal, ja. Kaj se dela, tudi se verjetno vse, no, kakšne raziskave za te, katere bakterijske se, recimo, če ima, ne vem, poprečen človek toliko vrst v črvesju ali pa na koži, kakorkoli bakterij, se to razlikuje pač od vsakega posameznika, ampak verjetno tudi področje, recimo, ne vem, indijska podcelina in tako naprej. Se pravi, če so delane študije, katere ti sebi so bolj prisotni v recimo geografsko različno? Ja, prav gotovo so razlike. Se zdaj poteka velik projekt določanja mikrobioma in sicer iz 250 oseb prav z namenom ugotoviti, kakšne so sestave, kakšna je sestava teh populacij, tudi iz različnih geografskih področij. Vse osebe so zdrave, so bodo strogi kriteriji, da so jih vključili v to študijo. In se mi zdi, da je bilo ravno v ta teden v Nječe pripravljeno, da sem to še uspela prebrati. Sledki teh študij. Ja, to so ogromne študije, se pravi, študija mikrobioma, se pravi, vseh bakterijskih vrst do 250 oseb. Mislim, dobro, se je to ogromno dela, ne, ker je ogromno vrst bakterij, ampak recimo 250 ljudi, ne, recimo posebno, če je to geografsko razporjeno malo širše, je zelo majhen vzorc z... Ja, nekje mora začeti, ne. Aha, se pravi, porbo je pa širli, se pravi, za določene primere lahko. Ja, mislim. Aha, in to je zdaj prav ta zadnja stvar, se pravi, rezultati še le zdaj prihajajo ven. Ja, zato traja, da se to obdelajo. Še druga stvar, ti sem nekje zasledil tisti informacije za slepo črevo, je bilo pol nekako rečeno, ne, se pravi, da se v hudih črvesnih infekcijah ohrani ena mikroflorata, ker drugače si ga nekako niso znali, zakaj ne bi bilo koristno. Ne. Zdaj to nekako ta vloga potrjena, ne, se pravi, da v teh hujših infekcijah, ne, pol tist, da je potem da se potem v črevo naseli iz slepega črvesa zmeri spet tisti, rečemo, bakterije iz tistega dela, no, ker so tam nekako zaščitene pred ostalim delovanjem. Je to ok, potrjeno ta vloga, kakšna študija, ali ni? Ali je sam to pa žal moram reči, da ne vemo to. Jaz imam še eno vprašanje, mogoče malo bi znanstvena fantastika, ampak ja. Če
če se bakterije, pač bakterije se prilagajajo na antibiotike. Ali bi se splačal, verjetno si predstavljam, da ne, ampak probiotike oziroma bakterije, ki jih imamo mi v črevesni flori, fauni, kakorkoli se že reče, vzeti jih narediti odporne na antibiotik, ki ga supliramo človeku takrat, ko mu moramo ozdraviti, in suplirati te bakterije nazaj ljudem, da jih pač imajo, in jih z antibiotikom potem lastne flore ne bomo napadali. Zdaj, bakterije teh ogromno, se pravi, bi mogli biti ogromno denarja za to, pa drugo vprašanje bi bilo tudi, če to naredimo, ste rekli, da, tudi, da se genetski materiali izmenjujejo, bi pa je verjeten, to bil ta glavna minus. Ravno to je problem, minus, ne? Zakaj se ne smejo te sebi imeti tudi te zapise za odpornost proti antibiotikom. Zato, ker bi se lahko prenašali te zapisi iz probiotikov na mikrobiota. Ne, kot sem rekla, trije mehanizmi so in so ugotavljajo v teh naravnih okoljih dokaj pogosti, če so določene stresne situacije, kot je lahko nek infekt, če so spodbudijo te prenose, horizontalne prenose genetskega materiala. Tako da, ja, ideja je, ne, pa obram, preveč tvegana, kar se tiče širjenja, še dodatnega širjenja teh zapisov za odpornost proti antibiotikom.